Razstava članov Madžarske akademije umetnosti na Ljubljanskem gradu, na kateri se pravkar nahajamo, je del širše zasnovanega projekta z delovnim naslovom Ljubljana Budimpešte 2015. Inicialno pobudo za ta projekt je leta 2013 dal moj stanovski kolega, profesor Branko Suhi, profesor za grafiko na Ljubljanski akademiji za likovno umetnost in oblikovanje. Kasneje pa se je ta projekt tehnično razvil iz počasi rastočega in razvijajočega se sodelovanja med Madžarsko akademijo umetnosti in Slovensko akademijo znanosti in umetnosti. Razstava ima obliko izmenjalnega projekta, to je projekta, pri katerem madžarski umetniki razstavljajo v elitnih prostorih Ljubljanskega gradu, slovenski umetniki pa v elitnih prostorih Madžarskega muzeja moderne umetnosti v Budimpešti, imenovanega Mecsernok. Kuratorja obeh razstav, akademika profesora Martona Barabaša in akademika profesora doktora Milčka Komelja je zasnovana na nek način inverzno. Profesor Barabaš se je odločil za to, da predstavi večje število madžarskih akademikov z manjšim številom del, medtem ko se je slovenski kurator odločil za to, da predstavi manjše število umetnikov z večjim številom del. Obe dve razstavi sta po moje dragocen vpogled v kulturno izmenjavo in kulturno interferenco dveh geografsko in tudi zgodovinsko bližnjih narodov, za katera bi pa težko rekli, da se v kulturnem smislu še preveč dobro poznata. Razstava madžarskih akademikov na Ljubljanskem gradu v izboru akademika Martona Barabaša, ki je tudi sam razstavljalec na tej razstavi, nosi zanimiv in simpatičen naslov Sosed sosedov. Razstava predstavlja širok diapazon ustvarjalnih prizadevanj sodobne madžarske likovne umetnosti,
predstavljene so iz razumljivih, tudi prostorskih razlogov, predvsem tradicionalne zvrsti likovne umetnosti, vendar tudi te v širokem razponu. Recimo slikarstvo od figurativnega slikarstva preko geometrijske abstrakcije do hiperrealizma, kiparstvo od tradicionalnih kiparskih zvrsti preko svetlobne plastike do topološke plastike, potem grafika od litografije preko jedkanic do risbe na nenavadno velikih platnenih površinah, kakršnih v Sloveniji še nismo bili vajeni videti. Torej, risbe še nismo bili vajeni videti na tak način. Madžarska razstava ni obsežna samo po številu predstavljenih del, ampak tudi po številu predstavljenih avtorjev. Mislim, da je vzajemna predstavitev madžarske umetnosti v Sloveniji in slovenske umetnosti v Budimpešti v današnjem globaliziranem času nekaj dragocenega iz preprostega razloga, ker lahko vidimo, kako se ti dve bližnji kulturi v globaliziranih pogojih razvijata. Kaj je tema dvema kulturama skupno in po čem ohranjata svojo diferencijo specifiko. Gledalec, ki bi si ogledal obe razstavi, madžarsko v Ljubljani in slovensko v Budimpešti, bi lahko dobil dober pregled nad utripom likovne umetnosti v obeh dveh kulturnih okoljih.